Drage rojakinje, dragi rojaki, doma in po svetu. Komaj smo si voščili vse dobro za leto 2019, že počasi mineva in čas njegovega odhoda bomo začeli meriti najprej v urah, nato minutah. Čas je večno neusmiljen sopotnik. Ne ozira se na naše želje, da naj še malo počaka in nam pusti vsaj še nekaj trenutkov za razmislek o našem življenju. Za naš čas, v katerem živimo, pa se zdi, da še bolj kruto hiti in se ne ozira na naše želje. Vendar tudi v brezglavem hitenju mora priti trenutek, ko za hip postojimo, se zamislimo in zavemo, da nikoli ne smemo pozabiti na sočloveka. Ne samo zdaj, vsak dan. Ko bomo izgubili med sabo ta čut, bomo izgubili smisel za življenje. Leto, ki se poslavlja, je bilo naporno in polno preizkušenj, a tudi leto uspehov, ki so terjali mnogo naporov, saj nam ni nikoli nič podarjeno in si je treba za vsako stvar močno prizadevati. Samo delo da rezultat in skupen pogled naprej. Kjer vsak vleče na svoj konec, pa uspeha ni. Kjer smo znali združiti moči, nam je uspevalo. Kjer smo šli vsak sebi, smo se soočili z razočaranji. Pri tem mislim na vse nas, na vse, ki smo del skupnosti. Slovenija smo vsi in vsak je pomemben na svojem področju. Nihče ni nenadomestljiv, to je res, a brez vsakega od nas v Sloveniji živečih ljudi bi bilo življenje drugačno. Nekaj bi manjkalo. Praznični dnevi so najlepši, saj jih preživljamo s tistimi, ki jih imamo radi. Tistim, ki vsak dan trepetajo za nas, se veselijo naših uspehov, jokajo z nami, ko smo žalostni, včasih pa samo v tišini čutijo naš utrip srca in nam preberejo misli. A žal to vsem ni dano. Nekateri ste zato prikrajšani, ker vas je življenje boleče udarilo. Zaradi izgube ljubljene osebe ste osamljeni, bolezen vam preprečuje običajno življenje ali pa se spopadate s stiskami, za katere ne bomo nikoli izvedeli. Naj praznični dnevi ne bodo čas obupa in žalosti, temveč upanja. Niste sami s svojimi mislimi, vedno je nekje nekdo, ki v skritem kotičku srca misli na vas. Dragi prijatelji, prihaja večer, ki pomeni prelom starim letom in najavi začetek novega, drugačnega. Vsem želim, da bi ta večer preživeli tako, kot si želite, z vašimi najdražjimi in brez nepredvidenih dogodkov. Zlasti to želim vam, ki boste ta večer na delovnih mestih skrbeli za druge. Moje želje za leto 2020 so skromne, upam pa, da ne nemogoče. Želim vam predvsem zdravja, ljubezni in upanja, da bi vsak našel notranji mir in se zavedal, da smo vsi poklicani za skupno dobro. Moja največja želja pa je, da se zaradi politike ne bi prepirali v družinah in na delovnih mestih. Zagotovo ima vsak svojega favorita, a zaradi tega ni vredno zavreči razumevanja in človeške bližine. Drage rojakinje, dragi rojaki, želim vam veliko uspehov na vseh področjih vašega delovanja. Naj bo srečno 2020.